Z gradbenimi deli so začeli že februarja letos. Rekonstruiramo samo cesto, jo širimo, pločnik, javno razsvetljavo urejamo, vse bomo poasfaltirali, da bo potem tudi ta vpadnica v sam Semič lepša in pa tudi varnejša. Na prvem odseku ceste je večji del gradbenih del že končan. Manjkajo le še zaključni sloj asfalta na cestišču in odbojne ograje ter dokončanje javne razsvetljave. Nekaj več del pa jih še čaka na drugem odseku, od odcepa za kulturni center do doma paraplegikov, ki se upada z ureditvijo trškega jedra Semiča, o čemer smo že poročali. Vendar cesta bo končana do septembra, pravi županja, zadovoljna, ker so v občinskem proračunu uspeli zagotoviti tudi dobrih 79 tisoč evrov za ureditev dela ulice Pod Klebici, ki je še edina neasfaltirana v Semiču. Zato smo se odločili, da s domačimi sredstvi uredimo najprej ta del zemeljski, se pravi spodnji ustroj z meteorno kanalizacijo, poasfaltiramo cesto in pa pripravimo vse za naslednjo fazo, se pravi za javno razsvetljavo in pa tudi pločnik. Četrto gradbišče v Semiču pa je odprto pri tamkajšnji osnovni šoli, kjer so že lani začeli energetsko sanacijo šolske stavbe. Do 1. septembra bomo izvedli še preostala dela, ki se tičejo raznih del na sanaciji, tako fasade, stropov, podov, potem tudi toplotnih črpalk in podobno. In tako bo končana tudi ta 647 tisoč evrov vredna naložba, ki bo zagotovila energetsko učinkovito šolske stavbe. 62% jo sofinancirata Evropska unija in država. V Semiču pa bodo imeli septembra veliko razlogov za veselje, saj bodo namenu predajali kar 4 naložbe, vredne skoraj 2 milijona 200 tisoč evrov, ki bodo končane v tem poletju.